Spoštovane gospe in gospodje, draga Mirjana, zelo sem vesel, da lahko v imenu Zveze društev slepih in slabovidnih odpiram oziroma nagovorim ob takih prijetnih dogodkih, kjer se pokaže, da če tudi nismo popolni v telesnem ali še kakem drugem pomenu, pa vseeno lahko živimo ustvarjalno. Naši predhodniki so se že 100 let trudili, da bi ljudem, ki slabše vidijo ali pa sploh ne, omogočili dostojno življenje in ne samo dostojno življenje, ampak tudi polno in ustvarjalno. Zato sem zelo hvaležen, da lahko tako v teh prostorih danes prisostujemo prijetnemu dogodku in pa seveda zelo lepo, da se je Mirjana Šermek odločila tudi v naših prostorih predstaviti svojo ustvarjalnost. Po prireditvi pa so me opozorili, da lahko obiskovalce povabimo še tudi na razstavo igrač, ki jo imamo tukaj. Upam, da bomo preživeli lepo urico ali dve. Spoštovane, spoštovani, prav lepo pozdravljeni na ta lep sončen dan. Rojstvo otroka prinaša neizmerno radost in zadovoljstvo staršem. Izid nove knjige pa ne prinaša teh čustev samo avtorju, ampak tudi vsem nam, ljubiteljem lepe pisane besede. Danes bomo predstavili novo pesniško zbirko s pomenljivim naslovom Dotik, avtorice pesnice Mirjane Šermek. Moje ime je Franci Zorko in bom v nadaljevanju avtorici pesniške zbirke Dotik zastavil nekaj vprašanj. Prepričan sem, da bodo njeni odgovori oziroma odgovori na nje zagotovo izredno zanimivi. Izbrane pesmi iz omenjene pesniške zbirke pa vam bomo predstavili člani recitatorske skupine mestne knjižnice Grosuplje in Univerze za tretje življenjsko obdobje Grosuplje. Katja Pricl, Marija Samec, Ivo Puhar in moja malenkost.
da bo današnje srečanje še prijetnejše in zanimivejše, pa bodo poskrbele vokalistke glasbene šole Alenke Gotard, Taja Jamnik, Petra Kos in Tadeja Mušič. Med nami pa je danes kar nekaj eminentnih gostov, ki jih še posebej pozdravljam. In to gospa Ksenija Kelmauner, gospod Lujš Prohar, Ifigenija Simonovič, Roža Kek in pa Minka Jerebič iz Kulturno-zgodovinskega društva Rusalke s svojimi članicami. Pa začnimo. Za začetek bi povabil k besedi gospo Ifigenijo Simonovič, ki je uredila to pesniško zbirko in napisala predvsem izredno zanimiv predgovor. Prosim gospo Ifigenijo, da nam na kratko oriše svoj pogled na to pesniško zbirko. In smo za maskami. Malo naduto je, če rečem, da sem knjigo uredila jaz, da sem prava urednica, ker knjiga je bila praktično že narejena. Mirjana je samo prišla k meni, da sva pogledali malce, kakšna vejca manjka in moram reči, da kakšna je še zmeri narobe postavljena, ker smo zraven preveč klepetali in se imeli dobro, ko smo knjigo urejali. Knjiga je razdeljena na sklope, vsebinsko smo jih določili, zato se lahko lažje osredotočite na branje in sicer prvi sklop je precej osebno izpoveden in se imenuje Ti in jaz. Drugi je večerne pesmi, to so precej kontemplativne razmišljujoče pesmi. Zelo poseben sklop je V domu spomina. To so pesmi, ki so napisane v Mirjaninem rojstnem jeziku, da tako rečem, začetnem jeziku, materinem jeziku, srbščini, ki se mi zdi, da ji daje še eno dodatno možnost izražanja. Ni ga pozabila, čeprav tukaj živi že toliko časa in ga zelo lepo napiše srbski jezik. Na koncu pa so dnevne pesmi, ki se mi zdijo, da so malo bolj sproščene, malo bolj mešane, ne tako vezane na prve tri sklope. Pesniška zbirka za tiste, ki ne vidite in za nas, ki vidimo, ima že platnico nenavadno, namreč na njej je upodobljena, je fotografija sončnega vzhoda ali zahoda, že to ne vemo, ali je vzhod ali zahod, saj jaz ne razumem teh znamen nebesnih, ampak ni roza, rdeč, krvavo, rdeč, oranžen zahod, ampak je moder, cela knjiga je v modri barvi. Kar že takoj pove, da bomo brali pesmi, ki so o stvarih, ki jih poznamo, to je ljubezen, spomin, izguba, čakanje, hrepenenje, vendar bo to povedano na drugačen način, kot smo navajeni. Kar je pa pravzaprav v bistvu poezija, ne, da nam pove nekaj, neka čustva tako, kot še ni bilo povedano prej in nas zato predrami, da tudi sami začutimo na novo tisto staro čustvo, pa naj bo ljubezen, žalost, kakorkoli. In ker se tudi jaz pišem na Ič, Simonovič in mi je srbski jezik preko črnogorskega moža tako drag, si zelo želim, da preberem eno pesem. Zadnjič sem eno slovensko, danes bom pa eno v srbskem jeziku. V poklon Mirjani in v spomin na mojega moža, če dovoliš. Kako? Ubi me, jer volim, da umirem v snažnim rukama nebujale reke. Volim grmljavinu napetog tela. Volim prste, što nemirno krišom talasaju uzbrkano more. Volim ljubav, što se rađa iz oluje, znoja i pokrije osmehom sreće.
berite knjigo, kupite jo, nekaj novega boste sigurno našli v njej. Hvala, Mirjana, za izkušnjo. Hvala lepa, gospe Ifigeniji, za te spodbudne besede. Mirjana, kniva kar pri prvem sklopu, ki nosi naslov, kot smo slišali, ti in jaz. Ti in jaz, dve besedi, ki v sebi nosita izredno globok pomen. Sta sinonim za ljubezen med dvema osebama, nosita pa tudi mnogo širši pomen. Mirjana, kaj tebi pomeni ljubezen, ki je pravzaprav rdeča nit, ki pelje skozi celo pesniško zbirko? Jaz bi rekla, zame je ljubezen nekako vse. Pravzaprav ljubezen je ena široka paleta barov z svojimi nijansami. Mirjana, predlagam, da nam prebereš še pesem, po kateri je ta prvi sklop dobil naslov. Ti in jaz, skupaj sva noč in dan, ko oblak teman prekrije nebo, skupaj se smejiva. Najin korak je odmerjen, korak koraku enak. Ko zaprem oči, na prsih tvojih me ukradejo sanje. Koliko brvi, mostov in rek, koliko objemov, brez besed. Tukaj sva, za nama trta. Mladice, ponos ljubezni. Hvala lepa. Naslednjo pesem iz tega sklopa, ki nosi naslov Postojanka naivnosti, pa nam bo predstavila Marija Samec. Postojanka naivnosti. V ritmu glasbe me zaziblje slovo pijane naivnosti. Stisnjene pesti odprem, iztegnjene dlani zavarujem med kolena. Objamem si dušo in kot mačka zaližem rane. Rada bi bila zrak, kamen ali samo tišina. Rada bi se posula s pepelom, postala bi starka z obrazom pozabe. Ostala in obstala bi v vrtincu bleščeče naivnosti. Ivo Puhar pa nam bo predstavil pesem Posušena solza. Posušena solza. Živela je žena, polna sanj in idej. Opita v zanosu, zaljubljena v svoj ideal. Spraševala je, kdaj postaneš srečen? Vedela je, ko gradove v oblakih posodiš samemu sebi, se dotakneš ponižnosti in te posušena solza opomni, da imaš vedno čas, ki ga ujameš, če ne, te prehiti. Sedaj razumem ženo in posušeno solzo njeno. Pesem Postana laskavost nam bo predstavila Katja Bricelj,
ki je med drugim tudi mentorica naše recitatorske skupine. Nisem zagrenjena, a tudi naivna sem manj. Nerodna, nespretna beseda mi je bliže, bolj pri srcu. Posušeni cvetovi hitro odpadejo, razpadejo, zgnijejo. Nastanejo bogata plodna tla. Nočem posušenih cvetov, nočem šopkov dišečih rož. Pobožale me bodo samo nikle cvetlice na stezicah mojega potepa. Sedaj pa sledi kratek glasbeni predah in vabim pevko Tajo Jamnik, da nam zapoje dve pesmi. Izvoli, Tajo. Ni mi žal, da sem ljubila, ne, ni mi žal, a pred ljudmi bom skrila svoj pogled, da mojih solz ne vidijo. Pokrijem se in tiho čakam te. Thank you.
sobi luč gori, to počaj v mrzli postelji. Mislim si, tako se pač zgodi. Pravzaprav mi kar odleglo je, da obraz sva rekla si prav vse, pa čeprav še zdaj težko mi je. Kdaj pa kdaj le odaleč gledam te in si mislim povej, kako ti je. Čiste trme pa ne pokličam te. Vem, da marsikdaj bi te objela, vem, da marsikaj bi si želela še, da te pod prsti nosim do neba. Časi so dovolj malenkosti, marsikaj težko se oprosti, mislim si, tako se pač zgodi. Kdaj pa kdaj le odaleč gledam te in si mislim povej, kako ti je. Čiste trme pa ne pokličam te. Vem, da marsikdaj bi te objela, vem, da marsikaj bi si želela še, da te pod prsti nosim do neba. Vem, da marsikdaj bi te bi stekla in ti marsikaj Hvala lepa, Taja. O sklopu večernih pesmi bi ti, Mirjana, imela povedati marsikaj. Toda pustiva naj pesmi spregovorijo same. Mladost je kot sapica, ki se dviga stal, ko morsko obalo vije peneči se val. V drobnem pesku otisi bosih nog brezskrbno rišejo razigranost tistega dne. Sveži kot jutro na belih skalah. Zvezdne noči tkejo niti skrivnostne sladkosti. Zaspani maestral svojih nedrih čuva še veliko poletnih morskih ugank, da bi jih položil v naročja tistim, ki mladost nosijo vedno s seboj. Tudi ko morje jezno buči,
se peni, čez čas se spet smeji. Kristalčki v očeh. Je usoda na ključje ali le nemiren značaj? Ti mi povej, zakaj te zmede mehka odeja? Zakaj ne maraš ne čaja, ne copat? Niso te poljubili in niso ti obrisali solz. Niso ti podarili toplega nasmeha. Niso te vprašali za ime. Kolikokrat te je zazeblo prav v srce. Ne morem ti dati gradov, pa tudi maraš jih ne. Dala ti bom pesem. Pesem je moje ime. Za vse enako. Vsak od nas svojo zvezdo ima. Vsak od nas svojo pot tepta. Skrbno jo tlakuje, jo zaznamuje s tistim, kar zankaj velja. Vsi smo dragulji in vsak je drugačen. Vsi imamo radi mostove in nebesa. Radi imamo toplino in smo kot drevesa. Na pomlad brsteči, polni sokov, poleti polni slastnih sadov. Jeseni nas listje na odhod spominja in zima nas snegom v pozabo zagrinja. Sedaj pa prosim pevko Petro Kos, da nam zapoje dve pesmi. Veselje in smeh, porajata bodre sončne dni. Oh, oh, oh.
nebi spoznam in porgišče sam. Spominam stup za stare dni. Pridi, kdaj po me z ognjem v očih. Bova ljubila se vso noč po pogled in na smeh. Živiva, srečna sva, samo na videz vdaj, kot si ljudje, mlada kot prej, ne bova več. Sedam, sedam, za eno noč, pridi, kdaj po. Zognjem v oči, bova ljubila sem so noč, pridi kdaj po nasmeh in po ljubsak za se zdaj. Živiva, srečna sva, samo na videz kdaj, kot si ljudje. Hvala za te prečudovite pesmi, Petri Kos. Mi dva pa nadaljujeva z najnim pogovorom. V sklopu z naslovom V domu spomina so pesmi napisane v tvojem materinem jeziku. Mirjana, tvoj rojstni kraj leži tam daleč, povsem na drugem koncu naše nekdanje skupne države. Zato slovenščina ni tvoj materini jezik. Čeprav je tvoja pogovorna, pa tudi pisna, literarna slovenščina lahko za vzgled marsikomu, ki ga je slovenščine učila njegova slovenska mati. Tudi pesmi si začela pisati najprej v slovenščini, razen ene izjeme. Povej nam nekaj o tej. Tako je, pravzaprav najprej sem začela res pisati v slovenskem jeziku. To je nekaj, kar je najbrž dozorelo v meni in sem začutila to ustvarjanje v slovenskem jeziku. Je pa nekaj. Jaz sem tak otrok malo bolj naviken, ne? In sem recimo tam nekje v četrtem razredu osnovne šole, ki sem je sem se učila v Zemunu, to je šola za slepe in slabovidne. In sem imela zelo, zelo, zelo strogo učiteljico. Če si slučajno kaj švrkno, sem pa tja, tako je ocena bila malo bolj drugačna. In seveda, Mirjana je to nekako naredila tako, da ko sem imela nalogo, domačo nalogo je bila, da naj napišemo pač en spis, a ne? Veličina človeka se ogleda v praštanju. To je bil naslov. In seveda jaz sem to pozabila in sem mogla nekaj na brzino sklesati. In seveda sem napisala pesem. To mi je bilo nekako najlažje. In to kar v zajtrku, ker je bila slanina za zajtrk, to se me pa ni zanimalo takrat. Sem rekla, v mjese še pesem napisala. No, in sem to izkoristila, sem napisala pesem in potem je učiteljica, jaz sem sam trepetala, kaj bo zdaj iz tega.
ta moja pesem je njej bila tako všeč in je rekla, Mirjana, v tebi čuči talenat. No in to je ostalo dolgo v meni, preden sem začela spet ustvarjati. Ampak cveka nisem dobila. V zadnjem času pa si napisala kar nekaj pesmi v srbščini, svojem materinem jeziku. Predlagam, da jim prisluhnemo. Prvo z naslovom Nesanica, pa nam preberi kar sama. Si sem rekla, da sem navihana. Evo, pa dokler najdem pesem. Kakšen škrat se je tukaj vmes malo še skril, a ne? Škrati obstajajo. Nesanica. Ko šta voli, nek izvoli. Hladno pivo, suknje kratke, duge šetnje pokraj mora, trubadure, šaputanja, miris sveča posle kiše, sočne usne, što krišom šapuću sve tiše i tiše. Sveže jutro i cvrkut ptica. Neko voli tebe, osmeh tvoga lica. Neko želi da je tvoga srca nesanica. Hvala lepa. Ko su oni? Ko su oni koji govore kad čute? Gde se kriju kad me noć zagrli brigom? Pozovite ih tada, da pokucaju na vrata tužnom i umornom čovjeku na putovanju života. Neka mu zvuci violine pokažu stazu novu, a ruka neka pomiluje kameni obraz i osmehom obriše već davno posušene suze. Ko te je spustio na pečinskom vrhu, u začaranom gradu, gde ti hlad senkom uvija lice. Na vrhu si uvek, i kada misliš da nisi, i kada ti suza nemoći krene, jer šta bi svet bez takve žene? Ne voliš milost, a nežnost te mazi. U tvome duhu stanuje zora. Ponekad snežna pahuljica otvori vrata tvoga srca i rastopi žar tvojega srda. Kako si stroga, velika ženo. Sedaj pa vabim k mikrofonu tretjo današnjo pevko Tadejo Mučić. Hvala. Bilo nebo sve je snižni prak, vrijuje englovina gole veje. Vse je negibno in dim je zrak, že čas se je ujel v mehke niti bele.
po bili preprogi odpeli me sami. Naj biserni kristali spletejo se z mojimi lasmi. Tesno naj tvoja roka me oklepa, da me ljubiš, da sem lepa. Tiho, komaj slišno reci mi, po bili preprogi odpeli me sami. Naj sanjam v belini, naj me leske danje oslepi. Snežinke se topijo mi na dlani, stisni me močneje k sebi. Cortiza.
dušo zasnubiš, pa me poljubiš, dan moj dobi za let. Dan moj dobi za let. Kako ptica, kako pisa, Hvala lepa, Tadej. Mirjana, pesmi četrtega sklopa nosijo naslov Dnevne pesmi. Pripovedujejo pravzaprav o preprostih stvarih, o našem vsakdanjiku. Mirjana, povej nam nekaj o tvojem vsakdanjiku, ki prepričan sem, ni bistveno drugačen od vsakdanjika nas videčih. Sigurno, da ni. Danes moram zaliti rože, ko pridem domov. To mislim, vsi tisti, ki imate rožce, zalivate. Ne? Jaz vam tudi. No, res je, da je naše življenje slepih in slabovidnih, bi rekla, saj zdaj iz svoje strani, iz svoje izkušnjo, ni lahko. Ampak, če si trmast, v pozitivnem smislu. In če imaš radi ljudi, če imaš rad ljudi, če imaš lep, bi rekla, spontan, sproščen odnos med polno čutečimi, če tako lahko rečem, potem je tvoje življenje enostavno, lepo in preprosto. Tako kot vsi drugi živimo. Imamo bolečine, imamo sreče, srečo, sanje in tako naprej. To je v bistvu to. Bela palica, ta zvesta sopotnica in prijateljica vseh slepih in slabovidnih, po njej je Mirjana napisala tudi pesem, oziroma napisala pesem, ki nosi takšen naslov. Prisluhnimo ji. Bela palica. Nekoč kot dekle bala sem se te. Jezna sem bila, uporniška, zamerljiva. Spraševala sem se, zakaj glih zame to gorje. Ti danes že prijateljica, takrat rekla si mi smeje. Skozi življenje boš dozorela in takrat me boš za svojo vzela. Trdno se me držala in veselo v svet odmahala. Dobro in slabo bova delili, nikoli obupali, ne omahnili. Ti moja bela, vedno za štos, vedno vesela, od srca ti hvala. Pa saj veš, za svojo sem te vzela. Težko mi je, ko je ponos večji od revščine. Poznam ta občutek, zato mi je še težje. Pomagal bi rad, ne da bi ranil. Iz vsakega kota prihaja glas, ni.
Tisnilo se mi je v srce. Povabilu za mizo se ne odpovem. Kopica otrok, veselje, smeh, oče in mati toplino imata v očeh. Praznik je, po potici diši iz peči, skrbno jo na mizo gospodinja položi. Veselje, sreča, pesem doni, ob slovesu objeti smo vsi. Zaželimo si dobro, se pogledamo v oči. Mislim, da je to bogatstvo za ljudi. Mirjana pa ne samo, da piše pesmi, ampak tudi lepo prepeva. To ste verjetno nekateri že slišali, drugi pa boste to slišali prvič. Izvoli, Mirjana, zapoj nam nekaj pesmi. Prinesi mi rože, ki divje cvetijo, odpeli me v goro, kaj škrati živijo. Pokaži mi zvezdo z mojim imenom, zloži mi pesem s pisanim refrenom. Povabi me včasih v kraje neznane, mi zjutraj pod okno pripelji cigane. Povej mi o sanjah, če tudi so grešni, zaupaj mi želje, če tudi so smešne. Napravi to zmeraj, ne bodi kot drugi. Ljubezen je reka, ki teče po strugi. Napravi to zopet, ne hodi po poti. Saj sreča ni nekaj, kar pride naproti. Oljubi me nežno, ko drugi hitijo. Povabi me v mesto, ko drugi že spijo. Usoda je živa in mrtvi junaki naj še hrepenijo, postaje in vlaki. Hvala naši gostiteljici, knjižici Minke Skaberne. Hvala Zvezi slepih in slabovidnih Slovenije, da mi je zaupala to samoorganizacijo. Hvala gospe Higienije Simonovič, da mi je zaupala in stala na poti tega ustvarjanja, da mi je pomagala. Hvala Ksenije Krmarner, ki mi je tudi pomagala, da sem spoznala Higienijo. Hvala našim čudovitim recitatorjem mestne knjižice Grosuplje, Katji, Mariji, Ivotu in Franciju Zorkotu, ki je tudi oblikoval grafično mojo knjigo. Hvala gospe Roži Kjek, ki ima veliko začetnico, in še nje ne bi bilo, če mi ne bi dala tisto prvo možnost in priložnost v knjižnici Grosuplje, ne bi imeli danes tako čudovit dan z našimi čudovitimi pevkami. To je Taja, Petra in Tadeja. Vse to ste pomagali vi, dragi prijatelji pisane besede in glasbe. In hvala vam, da ste prišli. Hvala
Mislim, da je društvo iz Ptuja, tudi da so z nami, če se ne motim. Hvala, da ste si na tako dolgo pot, da ste prišli, sem počaščena, hvaležna za vse vaše aplauze, za so vašo pomoč. Vsak od vas je kamenček, tako kot sem enkrat napisala, vsi skupaj delamo en mozaik življenja, ustvarjanja, ljubezni in strpnosti. Hvala vam vsem. Vabim vse nastopajoče, da pristopijo in da se poklonimo publiki. Mislim, da se je ta čudovita publika tega to zaslužila. Hvala lepa še enkrat. Kdor... Mirjana. Hvala lepa. Hvala. Katarina, to vsak dan delaš? Idemo še jutri. Tudi v mojem imenu najlepša hvala za vaš obisk. Kdor bi pa želel knjigo, jo bo lahko dobil tamle na vhodu. Knjiga sicer ni na prodaj, vendar je zaželjen prostovoljni prispevek v višini 10 evrov, s čemer bo imela avtorica povrnjen saj delček stroškov, ki jih je imela s tiskom knjige.